Zdravo, tukaj je Valentin. Smo sredi marca leta 2021 in mineva eno leto, odkar se je začela pandemija COVID-19. Ljudje v sedanjem obdobju še vedno na veliko nosijo maske. In tokrat bom govoril prav o tem, o nošenju mask. Maske imajo simboličen in praktičen pomen. Dejansko nas lahko maska zaščiti pred neprijetnimi vplivi. Imamo recimo varilske maske, tehnične maske, filtrske maske. Preprečujejo, da bi v nas prišle nezaželene snovi ali da bi nas poškodovale. Potem pa so tudi maske, ki si jih recimo nadenemo vsako leto za pusta in pričajo o tem, nas opozarjajo, da vsi v bistvu neprestano nosimo masko. Pravzaprav je naše fizično telo neko plovilo, v katerega se utelesimo ali inkarniramo in predstavlja našega avatarja v tem trenutnem življenju od rojstva do smrti. In potem uporabljamo naše fizično telo za komunikacijo z drugimi. Sporazumevamo se na verbalni, pismeni ali pa tudi neverbalni način, torej z mimiko obraza in telesa. Ob tem lahko govorimo tisto, kar dejansko mislimo, kar želimo, kar je naše hotenje, ali pa to namenoma prikrivamo oziroma se lažemo. Naša fizična telesna maska nam torej omogoča, da se pretvarjamo, da skrivamo naše resnične načrte in na ta način ščitimo neke zasebne interese, lahko v skupno dobro ali pa zgolj za lastno osebno korist. Ko nas je pred enim letom začel napadati medijski informacijski virus in nas preprečeval, naj nosimo maske, da se bomo pred njim zaščitili, je bil to nek prikaz moči laži, ki jo uporablja sicer vsak od nas v manjšem ali večjem obsegu. Koronavirus je torej pokazatelj, kako neprijetno je, če živimo v laži, če verjamemo laži, če druge varamo. In kot vidimo, se je večina ljudi pustila prevarati in sedaj tudi mnogi verjamejo v to, da ko se bodo cepili, bo ta virus enostavno odšel. Toda cepljenje nas ne bo odrešilo pred tem informacijskim medijskim virusom. Gre za to, da se lahko odrešimo le sami pred sabo, če prenehamo uporabljati laži in začnemo živeti resnico. In kaj je ta resnica? V bistvu smo vsi delčki istega stvarnika, ki smo se ločili od enosti in smo se utelesili v ta fizična telesa, v katerih se nam zdi, kot da smo ločeni in da so druga živa bitja
tudi v ločenih telesih in da potem karkoli naredimo, karkoli si zamislimo, ne bo imelo to nobenih bistvenih posledic na nas in na druge. V resnici pa smo vsi med seboj povezani. Na metafizični ravni je vse stkano v enost in sleherna misel, beseda in dejanje ima posledico. Bolj ko verjamemo v možnost obstoja ločenosti, bolj smo zapadli v iluzijo, v laž, ki smo jo sami ustvarili kot sestavni del stvarnika. Medijsko in pravno pozivanje, naj si nadenemo masko, je preizkus glede tega, ali se bomo zmožni odrešiti od te samoprevare pred vso iluzijo fizičnega sveta, z katerimi igramo igro ločenosti. Kot veste, je pozivanje k nošenju mask le priporočilo, le odlok, ki ga nihče doslej ni mogel utemeljiti z nekimi znanstvenimi raziskavami, da koronavirus dejansko obstaja. In prav tako je zavržena domneva, da z nošenjem mask lahko preprečimo, da bi dobili ta medijski virus. Torej, če delujete iz resnice življenja, iz dejstva, da ste v resnici nesmrtno, večno živo bitje, del nesmrtnega stvarnika, in če prenehate ščititi svojo začasno masko iz mesa in krvi, potem lahko dobite moč, da se obranite pred kakršnimi koli besednimi ali pravnimi pritiski, da morate nositi masko. Jaz sem proučil moč besede. Pozoren sem na določena neskladja, na kontradikcije v pisanjih iz strani državnih ustanov. In nihče me ne more prisiliti, da bi plačal kakršnokoli finančno kazen ali da bi me kakorkoli drugače kaznovali. In vsak človek ima enako možnost, da spozna moč besede, ki, kot pravijo, je močnejša od meča, kajti stvarnik samemu sebi nikoli ne more škoditi. Vsako domnevno škodovanje je zgolj iluzija. In bolj ko presegamo to iluzijo, bolj se lahko opolnomočimo in bolj lahko začnemo uporabljati to našo začasno masko iz mesa in krvi v tej fizični dimenziji na ta način, da drugim živim bitjem pomagamo, da skupaj živimo življenje v izobilju in harmoniji. Vabim vas, da se pridružite ljudem, ki smo sneli masko, ki smo zavezani govorjenju resnice, absolutne, večne, nesmrtne resnice, in da na ta način tudi vi postanete del živega, nesmrtnega življenja. Hvala za posluh in nasvidenje.